Dobro dan, dobrodošli nazaj v drugi epizodi podcasta z Uršo. Danes bo full hiter podcast, oziroma full hitra epizoda, zaradi tega, ker sva šla samo na hitrico čez, glede na to, da imamo še 3 tedne do tekme, kaj bomo v teh 3 tednih naredila iz vidika intenzitete in iz vidika volumna, če bomo kak specialen trening dodala, če bomo kak trening odvzela, kaj bomo naredila s tekom. O tem se pogovarjamo danes. Zdaj pol naslednja epizoda bo pa bolj natančno razdelala, kak metkon delamo, zakaj delamo tak metkon, naslednja epizoda, zakaj delamo tek na tak način. Pol bomo pa verjetno ta zadnjo epizodo prej bomo pa mogoče malo več govorili o suplementaciji, če pač vas bo zanimalo. Vse to, ne bo že gremo kar na podcast. Ok, za danes sem si zamislil, da danes bo verjetno ful bolj kratek, kot je bil prejšnjič, zaradi tega, ker imaš danes sam skozi čisto osnovno. Medtem imamo zdaj še dejansko v soboto, se pravi, čez 3-4 dni, bo Mislim, da v nedeljo. točno 3 tedne pred Špartancem. Se pravi, Špartanci v nedelo, mi da imamo od sobote 21 dni do Špartanca. In glih 21 dni bi zdaj jaz, ker sva prejšnji mesec, sva naredila slučajno tapering na tak način, ne pred Špartancem, ampak sva naredila tudi, da sva ga 3 tedne prej začela. Ja, Tapering ja, ja, ampak je bilo normalno ja, v vmes, treningih, ja. ja. Sam, zdaj sem si pa zamislil, se pravi, šel bi tretji teden, 3 tedne pred Špartancem, je 50% volumna, 50% intenzitete. Okay. 2 tedna pred Špartancem, 50% volumna, 80% intenzitete in pol zadnji teden volumen čist dol spustimo na 30% in 100% intenziteto. Zdaj Okay. pa, Kaj pomeni volumen? ja, pod volumen bo spadalo vse, se pravi, to bo pri teku bo dolžina teka, Okay. pri treningu za moč bo pa serije, pa ponovitve. Okay. Se pravi, to se pošteje pod volumen. Intenziteta je pa. Intenziteta bo se štelo pri trailih, pa pri tekih nasploh bo tempo, Okay. pri treningu za moč bo pa ali tempo na napravah, Okay. v vatih, ali pa, No. kaj že, teža. Okay. Se pravi, zadnji teden bomo dejansko šla 100%, kar imamo teže makse, ampak bomo delala, ne vem, namesto 10 ponovitev bomo delala 3 ponovitve. Se pravi, ponovitev pa sej te bo vedno manj, pa vedno manjše dolžine teka. Intenziteta gre gor, kar pomeni, da bo vedno večji procent dvignjene kilaže oziroma več vatov na eliptikalih oziroma večji tempo teka. Tako. In tudi, Ja, ok. to je to. To bo, jaz bi zdaj tek naredil za tapering. Okay. Pol pa, me zanima, kako bi ti naredila za tek. Jaz bi tek Zdaj načeloma tek zbrala. imava petek, pa v nedeljo ga imava. Ja. V nedeljo je daljši. V petek je pa Petek maks pač je tempo, tempo pa kao tekmovalni tempo. krajši. Tek dodava še en dan zraven. Ja. Narediva 2 vaji za moč in greva teč, tako da Ok, se pravi, imava 2 vaje za moč misliš, en pač en olimpijski, en glavni lift pa teč, Pa tako. teš, ok, se pravi, pač pol spustimo celo laktatno toleranco, pa to pa imamo Ja. zdaj, ok. To, pol pa še, zadnja stvar je pa za metkone. Ja. Se pravi, prvo imamo, midva vedno tako, da imamo prvi del treninga je za moč, ko traja Ja. približno 45 minut do 1 uro. Ja. Pol pa 45 minut do 1 uro traja laktatna toleranca, oziroma Ja. aerobno, pač karkoli delamo. Zdaj pa jaz, to so, pomeni, to so 3 treningi na teden, so na tak način. To pomeni, da bi jaz zdaj za tiste 3 dele, delo 2 različna metkona. Metkona, ja. To sta 2 metkona, pa kakšne tempe bomo imela, pa kakšne intenzitete bomo imela, pa to bomo pa naslednjič po moje Ja, razdelala. zdaj sva jih probala, zdaj sva jih testirala Ja, zdaj smo jih dejansko med tremi, med testirala. štirimi. Ja. Zdaj bova pa pač one dva obdržala, pa jih bova po moje držala v bistvu celo sezono, dokler so Špartanci, bi lahko v bistvu imela Ja, jaz bi te vedno tek iste naredil, da dva. 6 tednov pred vsakim Špartancem sam Ja, tete metkone delamo skozi. tako je. Okay. Tako, okej. Pa še zadnja stvar iz moje strani je pa samo še to, da sem zdaj pred teto, ta prvič sem zdaj tek naredila, sem si dejansko šla krvno analizo, sicer bolj slučajno, ampak je ful dobro se upadala ne ter z najim taperingom, da sem tik pred taperingom naredila krvno analizo za pač tiste markerje, ko mi da gledamo in zdaj le vidimo, na čem moramo najbolj delati, da se popravi v roku Ja. 3 tednov, tisto, kar se lahko pač akutno spremeni tudi. Ja. To je to v bistvu zdaj za tudi, razen če imaš še ti kaj. Ne, Se mislim, pravi, da je to tapering, to. kako bomo naredila sma, kako bomo naredila Ja. treninge sma, kaj pomeni intenziteta, volumen. To je to. Tega. To, ok. Hvala lepa.